Moram pritisniti. No, tako, še enkrat dober večer. In se pravi, današnja tema hormoni bom zdaj dala kar na predstavitev. Takole, v glavnem, za vse tiste, ki ste v živo, seveda lahko postavljate vprašanja noter v klepetalnik, z veseljem vam bom odgovarjala, kar je v moji moči, da vam pomagam do vašega zdravja, do več informacij. Tako da v glavnem tukaj noter se sprehajam po znanju, ki sem ga zapisala v pet knjig. Se pravi, prva knjiga, Ko imajo hormoni žur, je nastala pred 9 leti, pred 7 leti je nastala knjiga, Ko ima življenje žur. Se pravi, v tej drugi knjigi govorim delček tega, kar bom danes govorila, govorim pa predvsem o psihičnem počutju. Potem tretja knjiga, ki je nastala leta 2019, se meni zdi, Ko imajo duše žur o tem, da razumemo, zakaj se nam dogaja, kar se nam dogaja, pa potem čakre, da razumemo, kako telo spravi to ravnovesje in da dejansko ne potrebujemo zunanjih teh mojstrov, da nas energijsko sestavijo, ampak dejansko je pomembno iti pogledati svoja prepričanja, svoje strahove, svoje čustva, pa počisti ta del. In zadnja knjiga, ki je izšla lansko leto, Ko imajo moški hormoni žur, kjer v bistvu pa razlagam tudi o tem, kako si ženska pomaga, da se spravi v žensko energijo, kako ženska, ki je v moški energiji, v bistvu tvori moški hormon testosteron, kar ji povzroča same težave, in predvsem, kako pozdraviti rane odraščanja ob ranjenih starših. In dejstvo je, kdor je na tej zemlji, ima sigurno ranjene starše, ki so zavedno ali nezavedno pač nas ranili. In tako da vsak od nas ima kaj za delati. Tako da v glavnem, ja, danes predvsem, zdaj na začetku, prva pa druga knjiga, ker v bistvu tukaj noter ne več o tem razlagam, kar bomo danes govorili. Tako da v glavnem, zdaj če pogledamo, kako veste, da imate hormonsko zmedo? Se pravi, hormoni so krivi za vse, da se razumemo. Hormoni so krivi za visok pritisk, to je stresni hormon. Hormoni so krivi za pridobivanje maščobe, to je stresni hormon in hormon lakote DHEA. Danes bomo govorili še o dveh ključnih hormonih, se pravi, en je hormon leptin, drugi je grelin. To sta dva go hormona, gormona, ja? Hormona, ki dejansko vplivata na to, ali se obnavljamo, oziroma kakšno količino hrane pojemo. In to moramo razumeti, kje se proizvajajo ti hormoni. Potem, recimo, za vse tiste, ki imajo kakršnokoli težavo s ščitnico, so krivi hormoni. Kdor ima težave s sladkorno boleznijo, to je kriv hormon inzulin. Kdor ima težave z nespečnostjo, je kriv hormon melatonin. Kdor je kronično žalosten, mu manjka hormona serotonina. Se pravi, dejansko so hormoni, lahko rečemo, krivi za vse. Da ne govorimo o predmenstrualnem sindromu, pa menopavznih sindromih. V glavnem, hormoni, verjemite, da so krivi za vse. No in zato pač. Ja, to je moja strast, da govorim o teh hormonih, ker dejansko vidim, kako pomembno je opazovati svoje telo. Telo nam ves čas sporoča in potem v bistvu na podlagi tega delovati, a ne? In spraševati, ker vemo takrat, ko se pa zdravje že začne nagibati v eno smer, takrat pogosto pristanemo na nekih, ali pa ljudje pristanejo na nekih zdravilih, ki jim dejansko povzročajo na dolgi rok pač same težave. No, tako da hormone pa moramo razumeti, vozijo, šofirajo naša čustva. Dobesedno, takrat, ko smo v čustvih, ki imajo nizko vibracijo, takrat so tudi naši hormoni žalostni. Se pravi, ko smo mi žalosti, ko smo mi jezni, ko mi sovražimo, ko mi občutimo sram, zavist, tudi naši hormoni to prenašajo naprej. Dejansko, čustvo, ki je pa najbolj tisto
Veste, ne poveličevano ni ljubezen, ampak je v osnovi hvaležnost. Zdaj, to v Svetem pismu piše stavek: kdor ima, se mu bo navrglo, in kdor nima, se mu bo oduzelo še to, kar ima. In ta beseda, ki manjka tam noter, je hvaležnost. Kdor ima hvaležnost, se mu bo dodalo, in kdor nima hvaležnosti, se mu bo oduzelo še to, kar ima. In gre se za to, da smo hvaležni za začetek dar življenju. Že to je zadost, da smo hvaležni. V glavnem gre se za to, da to je čustvo, ne? To je vibracija, ki jo oddajamo, in na to vibracijo se direktno odzvanjajo ali pa odzivajo naša čustva. Tako da sicer več o tem, pa o vzorcih, pa o čiščenju, pa o meditacijah se ukvarjamo v okviru moje šole, to so vsako sredo predavanja. Več informacij lahko najdete na spletni strani zavestno-ustvarjanje.si. V glavnem in govorimo prav o čustvih in kako pač tista čustva, ki imajo nižjo vibracijo, jih počistiti, dekodirati, kako počistiti strah in tako naprej. A vam povem eno zgodbo, današnjo. V glavnem, govorila sem z eno gospo in je po letih oklevanja dala odpoved. In pravi: čutim, da sem na pravi poti. In vmes, ko so mi rekli, da bom imela napredovanje, sploh nisem občutila tiste radosti, ampak zdaj, ko sem dala odpoved, zdaj občutim radost in vem, da me bo vesolje podprlo. Nimam pojma, kaj bom delala, ampak vem, da me bo življenje, vesolje podprlo. To je to. Takrat, ko občutiš višjo vibracijo. Zdaj pa, ena druga gospa, njena sodelavka, pa že 23 let daje odpoved, pa jo je tudi dala. Ampak zdaj pomislite, zakaj nekdo 23 let daje odpoved, ker reče enkrat. Zakaj? Zato, ker ga je strah. Zaradi tega, ker ga je strah, kaj pa pol, pa varnost, pa položnice, pa tako naprej. A ne? In ta strah je v bistvu tisto, kar te najbolj zveže. Strah te blokira. Tako da ja, 3SSS, sovraštvo, sram in strah. To so najnižja vibracija čustev in vsi vemo, da ta čustva te dejansko blokirajo in blokirajo tudi hormone. Ampak dobro, danes o tem ne bomo govorili, o tem pišem, kako počistiti ta negativna prepričanja, vzorce, ne nazadnje zdravilna molitev dela, dekodiranja dela čudeže. Danes bomo govorili o tehničnem področju našega telesa. Se pravi, zdaj, če gledamo, ja, seveda, naše telo je energija in naše čakre, naše energetsko telo in tudi naše celice se odzivajo na vibracijo naših čustev. Se pravi, ko sem jaz recimo v strahu, ali pa vi, ko občutite strah, kaj se zgodi? Strah je tako kot reka, ki zavije rečni rokav, kjer je mrtva reka, kjer je mlakuža, kjer ni pretoka. To je strah. In kaj naredi strah? Blokira pretočnost naših celic. Dobesedno te zapre. Zato je tako pomembno, da vseeno pogledamo svoja čustva, da vidimo, kje smo. In ne vem, za začetek začnemo s pozitivnimi afirmacijami. Vzamemo v roke karte prehodu v novo dobo, si ponavljamo karkoli, samo pozitivno, zaradi tega, da naša vibracija se začne dvigati. No, zdaj pa kaj pa pol naprej ta naša vibracija pa vzbudi delovanje hormonov. To je pa brezžična komunikacija v našem telesu. In recimo zdaj, če pogledamo, recimo tukaj imamo trebušno slinavko. Trebušna slinavka je v bistvu center, ki se nahaja, to je hormonski center, ki se nahaja na desni strani pod rebri. Se pravi, tukaj noter se proizvaja stresnih oziroma inzulin, to je hormon lakote. Če gledamo, na katero čustvo se tale trebušna slinavka odzvanja, na kaj deluje oziroma kaj jo blokira. A vam povem kaj? Občutek
saj se nič ne da spremeniti. Ta občutek otopelosti, pač grem v službo zato, ker hodim že 10 let. Vztrajam v odnosu zato, ker sem poročena že ne vem koliko let. Pač vztrajamo v nekih gnilih odnosih, čeprav že vsaka celica v nas kriči, ne morem več. In to uniči trebušno slinavko. Se pravi, ta obup, nič se ne da spremeniti. No in kaj se pa ta pokvarjen del v našem telesu, ker dobesedno se tehnično pokvari. Pač ta komunikacija med trebušno slinavko in možgani je pokvarjena. In ker ne dela dobro, imajo možgani zmešana sporočila. Naslednji center je pa maščobno tkivo. In tukaj noter se proizvaja hormon leptin in tudi nasprotni hormon grelin. To sta dva ključna hormona. En povečuje lakoto, drugi pa zmanjšuje. In v nadaljevanju bomo pogledali te dva hormona, ker jih moramo razumeti, ker če jih mi te dva hormona malo spravimo v ravnovesje, bomo spravili v ravnovesje tudi hormon inzulin in hormon, se pravi trebušna slinavka, ne bo tako močno obremenjena in dejansko vse bo začelo bolj delovati. Se pravi, predvsem pa naši možgani. Zdaj pa preden grem na te hormone, bi vam rada razložila naše možgane. Se pravi, v možganih imamo dva ključna hormona in en je tale, mislim, centra za hormone, ta je hipofiza. Hipofiza je komandant vseh hormonov. Se pravi, nadzornik, tisti, ki reče, zdaj delamo tako in cel telo dela tako, kot je rekel komandant. Se pravi, ko hipofiza deluje dobro, deluje vse dobro. Ko hipofiza ne deluje dobro, imamo že težave s hormoni. Zdaj pa poglejmo naslednji center. Naslednji center je pa na drugi strani možganov, je pa v bistvu prav tako geometrijsko središče naših možganov, je pa epifiza. Tam noter se pa proizvaja hormon sreče. Proizvaja se tudi hormon melatonin, se pravi povezan s spanjem. In zdaj kaj se zgodi? Ko te dva centra ne delujeta dobro, in zdaj kako veste, da ne delujeta dobro? Pod prvo se redite, ste kronično utrujeni, kronično žalostni in ne spite. Se pravi, to je ključno. Dejansko se zgodi to, da dejansko veste, da je nekaj tako močno narobe v telesu, ampak kaj točno, mogoče ne veste. Se pravi, mi se zdaj moramo vprašati, kako bomo te dva centra nahranili, da bosta delovala dobro, da bomo imeli več energije, da bomo pač v možganih centri morajo delovati, ker pošiljajo naprej informacije, ker delujejo, ker te centri, bom bolj rekla, z energijo napajajo. Tudi mi imamo v možganih center amigdala. Amigdala je ključen center za odziv boj ali beg. Se pravi, nekdo, ki ne ve, a bi šel naprej a nazaj, ima dejansko ta center amigdalo tako zmeden, da ne ve, ali bi šel naprej ali pa nazaj. In je tisto, bi dal odpoved, ne bi dal odpoved, bi dal odpoved, ne bi dal, bi se ločila, ne bi se ločila in bega naprej in nazaj. Kot bi nekdo pritiskal na gas, ne, se pravi na plin in na bremzo hkrati. In kaj to pomeni? Pomislite, da bi vaš avto vozil na ta način, pritisneš gas, bremzo, gas, bremzo. Kam mislite, da pridete? Nikamor. In zato je tako pomembno, da razumemo. Te centri v možganih so ključnega pomena, ne samo za psihično počutje, za celo hormonsko ravnovesje in na splošno za obnovo. Zdaj jih bomo pa mečkam bolj podrobno pogledali, da bomo videli, kaj se tukaj noter dogaja. In potem bomo šli še na ostale centre, se pravi, ta leptin pa grelin bomo danes še predelali. Se pravi, prva zadeva imamo tukaj melatonin. Melatonin je potreben za to, da spimo, da zaspimo. In kdor pač nima tega hormona, ne more spati. Se pravi, zdaj se mi moramo vprašati. Nekdo, ki ne more spati, kaj bi mogel narediti, da dejansko pomiri možgane, česa mu primanjkuje?
Pod prvo mu primankuje vseh aminokislin, se pravi predvsem aminokisline triptofan. Triptofan, o tej aminokislini sem pisala v tej knjigi, ko imajo moški hormoni žur. In zdaj, če pogledamo pri aminokislinah, aminokislina triptofan je potrebna za hormon sreče, se pravi za izdelavo hormona sreče. Hkrati je pa potrebna ta aminokislina tudi za hormon melatonin. Se pravi, če nimamo te aminokisline iz svoje hrane, ker tukaj pa pomembna zdaj hrana, če nimamo te aminokisline, enostavno ne morete spati. Zdaj pa pogledajte, kaj bi mogli jesti. Zvečer je pomembno, to je večerja. Mogli bi jesti za večerjo recimo eno jajce ali pa dve, špinačo, mleko, skuto, jogurt, kefir, lahko proso, ovs, potem polnozrnat riž, rž, potem pršut, potem recimo purani zrezek ali pa recimo ribe. To bi mogli jesti zvečer. Ampak kje se pa zgodi največja napaka pri večini ljudeh? Zvečer poje večerjo in pač smo navajeni, tudi jaz sem sama delala tako nekoč, ko nisem razumela tega principa zdrave prehrane. Sem v bistvu hujšala in sem zvečer pojedla skledo solate in zraven dva kosa kruha, belega seveda. Pač lejte, kruh je ogljikov hidrat in ti za naslednjih 5 ur blokira presnovo in to pomeni, da nisem dobila to mojo večerjo, ne samo solato pa kruh, nobenih B vitaminov, nobenega kalcija, nobenega magnezija, nobene aminokisline, sploh pa ne triptofana, pa predvsem ne omega 3 maščobne kisline in niti kalcija. To pomeni, da je bila ta moja večerja nekoč večerja za hiranje. To je hiranje, zaradi tega, ker telesu ne daš nič, razen vlaknin, in tam noter pač ni nič, nekaj malega C vitamina. Zato to so ključne zadeve. Mi moramo podpreti delovanje telesa, zato ker prej, ko ga boste začeli podpirati, dalj boste ohranjali vitalno energijo. Gre se pa za to, ne? Ker vi lahko zlorabljate nekaj časa svoje telo, ampak kaj se pa pol zgodi? Ne? To, kakšne dame, ki naredijo izlet v veganstvo, strogo veganstvo, njihovo telo, ker nima aminokislin, začne porabljati mišično tkivo za obnovo čez noč in dejansko postanejo naenkrat postarane, uspel se jim dol visi in potem pa začnejo hoditi kam na kakšne plastične operacije. Juhej, a ne? In vidim, zdaj pa to pa dejansko vidim, da dame imajo denar za botoks, nimajo pa denarja za eno dobro prehransko dopolnilo. Na tem pa šparajo. Halo? Pač res, res je narobe svet. Dejansko. Samo to, da jaz vidim, imamo eno vprašanje. Ja, če pa vzameš Provitality in Kalmah, v tem primeru si pa dejansko. Silva, hvala za vprašanje in prosim vas, dejte sprašvataj. Prav. V glavnem, če pa vzameš Provitality pa Kalmah, kaj se zgodi? Magnezij pomirja živce, pomirja telo. Magnezij je potreben za vživ v celici, za obnovo. Kalcij je potreben za razstrupljanje. Hkrati dobiš noter C vitamin, dobiš omega, dobiš vse B vitamine. Dobiš dejansko vse in če veš, da je pomembno zvečer, da ješ beljakovine, a ne, da dobiš aminokislino triptofan ali pa si vzameš pol vrečke no life shakea, je to to. Imaš dejansko čisto vse, kar tvoje telo potrebuje, da tisto noč tvori hormon, ne samo spalni hormon, ampak tudi vse ostale hormone. Zdaj pa, zakaj je tale melatonin tako pomemben? Ker lejte, ključni hormoni, kot je rastni hormon, kot je hormon DHEA za obnovo, se tvorijo po 2 urah trdnega spanja. Se pravi, če ne spiš, ni obnove, par dni ne spiš, ker ni obnove, greš, adijo. To se dejansko z ljudmi dogaja
ki imajo moten spanec. Se pravi, je njihova večerja popolnoma napačna. Pojdemo zdaj še mečke naprej na hormon sreče, serotonin. Se pravi, hormon sreče, serotonin, se izdeluje spet iz te aminokisline triptofan. Se pravi, tukaj imam zdaj točno napisan, kaj je potrebno jesti zvečer, da dobite triptofan. To je v bistvu sestavina. To je tako, ker recimo nekdo, ki želi obnovo, ki želi spati, ki želi, da se dobro počuti, je to tako, kot da bi želel, da njegov avto ima pospešek, noter pa tanka, ne vem, sploh ne natanka bencina ali pa nafte, ampak dejansko misli, da bo delal na vodo. Ne bo. Večerja more biti nekaj, kar vsebuje triptofan, da deluje, da izdelujemo spalni hormon in hormon sreče in tako naprej. In predvsem tako, to, da se čez noč obnavljamo. Se pravi, če zvečer vzamemo ne Provitality plus pa Kalmah, če imamo pravo večerjo, dejansko, recimo mleko. Ampak vam povem en primer, dobila sem, ne vem, eno raziskavo, da tudi če kupujete mleko v trgovini, dejansko najboljše ocenjeno mleko je Bio Natur, mislim, da je znamka iz Hoferja, v hladilniku je. Vam povem, da to mleko je dejansko najboljše ocenjeno. Potem pa piše ta raziskava, mislim, da sem brala to na spletni strani za varstvo potrošnikov, da mleko, te, ki imajo pol leta rok uporabe, da bi bilo boljše, da bi pil vodo. Ne smemo znamka govoriti, da mi ne bo spet kakšna ljubljanska mlekarna za vratom stala, ker mi že, ker sem že dobila odvetnika o tem, ker sem mečkam preveč govorila o znamkah. Tako da v glavnem, ne? Dejstvo je, da bodite pozorni. Kar vas želim naučiti, je to: bodite ozaveščeni. Naučite se brati deklaracije. Zanimajte se za to, kaj vnašate v svoje telo, ker lejte, ko dobimo neka zdravila, ki so po večini sintetična in imajo, ne, vsa so sintetična in imajo še stranske učinke, po večini preberemo neka stranska učinke, kaj se lahko zgodi. In tako človek reče, o, ne vem, če bi to sploh uživalo, ne? Se zavedamo tega. Ampak tudi hrana, ki ni naravna, pa če vam povem, da ne delam, je to tako, kot bi skorda jedel barvo za zid, pa vemo, da tega ne bomo delali, ne? Zato je tako pomembno, hrana mora biti naše zdravilo. No in lejte, tistemu, ki mu manjka te aminokisline triptofan, se mu poveča depresija, nerazpoloženost, lahko ima težave s ščitnico in predvsem tale aminokislina deluje na delovanje epifize. Pojdemo zdaj nazaj. Lejte, epifiza je tale center v možganih, tle noter. Se pravi, če nimaš dovolj te aminokisline triptofan, ti ne deluje epifiza. Če ti ne deluje epifiza, se ne tvori melatonin, spalni hormon, se ne tvori serotonin, hormon sreče, in se ne tvori v hipofizi rastni hormon. In se ne obnavljajo živci. In to vodi v depresijo. Zato moramo biti tako pozorni na to. Zato poglejte, ribe, mleko, oranje meso in sploh alarm za vse tiste, ki ne jejo nobenih živalskih beljakovin. Pač to je res, res alarm. Nekdo, ki ne uživa nič jajc, nič rib, nič mleka, je lahko se zgodijo velike, velike posledice. No, zdaj pa pojmo na naslednji hormon, rastni hormon, ne? Se pravi, lejte, hormon serotonin, sreče, ne, se proizvaja tukaj le noter v epifizi. V hipofizi se pa proizvaja rastni hormon. Se pravi, to pa samo po 2 urah trdnega spanja. In ti, če ne spiš, se pač rastni hormon ne tvori. No, da zdaj razumemo. Nekje do 25. leta se rastni hormon še po naravni poti tvori,
Po 25. letu počasi upada in dejansko tam pri 50. letih, če mu mečka ne pomagaš, sploh pa potem pri 75. letih, če mu pošteno ne pomagaš, samo od sebe se ne tvori. Zato je tako pomembno, da razumemo. Naše telo potrebuje aminokisline. Recimo, jaz zdaj razmišljam, če bi jaz imela 75 let in vem, da pri 75 letih samo od sebe rastni hormon se ne tvori več. Jaz mu moram pomagati, jaz mu moram dati zvečer sestavine, iz česar bo telo izdelalo pač rastni hormon. Se pravi, moje telo rabi zvečer aminokislino, arginin, lizin, triptofan, glutamin in tirozin. Ok, grem pogledat v moške hormone, tle noter v to knjigo moških hormoni, pa rečem, ok, zvečer moram jesti triptofan, se pravi, rabim pršut, recimo. Pa grem pogledat lizin, aminokislina lizin, zvečer moram jesti špinačo. Ok, v redu. Potem grem pogledat glutamin. Aminokislino glutamin, zvečer moram jesti, tudi o špinači, super, se pravi, če naredim lososa pa špinačo zraven, dobim kar nekaj teh dobrih aminokislin, iz katerih telo potem izdeluje rastni hormon. Zdaj pa, kje se lahko zatakne? Vemo, da s starostjo se pa dogaja, da imamo bolj počasno celo delovanje, se pravi bolj počasno prebavo, bolj počasno presnovo, vse bolj počasa, ne? Vse se bolj upočasni. Se pravi, če imam jaz pomanjkanje, recimo prebavnih encimov, se lahko zgodi, da se ne zgodi nič, da dejansko zjutraj vse to pokakam. A ne? In se človek potem tako reče, pa se jaz delam vse prav. Ja, ampak s starostjo se procesi pač upočasnijo. Kaj bi jaz v tem primeru naredila? Če vem, da se zdravo prehranjujem, da si zvečer pripravim lososa, pa špinačo, pa res nič kruha, nič ogljikovih hidratov zraven, jaz bi zraven vzela, dejansko bi vzela še Provitality Plus, ga bi vzela ali tik pred spanjem, tele štiri tabletke, a ne? Pač, ker so notar prebavni encimi, pa B vitamini, pa omega, zato da bi jaz spodbudila cel proces, mehem bi telesu pomagala, da lažje izlušči iz hrane to, kar potrebuje. No in zdaj naprej, a ne? Za rastni hormon telo potrebuje vitamin B3, B6. Bomo mečkaj naprej pogledali te vitamine. In zdaj spet, kje dobim vitamin B3? Pa grem spet v knjigo pogledati. B3 ga dobim, če jem, to je na strani 65, če boste šli gledati o knjigi moških hormoni, se pravi, spet, losos, odlično. Se pravi, jaz zvečer pojem losos in dobim tudi vitamin B3, pa tudi vitamin B6 dobim. Se pravi, pa C vitamin je noter v špinači. Super. Zdaj kalcija je malo premalo. Mogoče bi bilo pametno razmišljati še o enem dobrem kozarcu mleka. Zraven magnezij, oreščki imajo magnezij, ne, da se razumemo. Kali, zdaj pa tudi spet že tako. Kaj ne jem sploh, da se izdela tale rastni hormon? Bomo pogledali še mečkane jedilnike, ampak če vidite, da imate težavo, da se starate, da vaše telo pač gre navzdol to počutje, dajte mu mečkan pomoči, ker včasih nek proces v telesu malo zašteka in ne gre nikamor. Mogoče celice postanejo preveč toge, nepretočne, pa rabite dobre maščobe, da naredite pretočnost. Pač nekje v tem procesu se je nekaj zaštekalo in zdaj, da ne boste preveč pametni, kje se je zaštekalo, pač vzameš Provitality, pa je to, a ne? Tako, zdaj Provitality, recimo, jaz ga bi vzela tik pred spanjem, a ne? Sam, zdaj pa, če nekdo že tako ali tako ne spi, se mu lahko zgodi, da pol sploh ne bo spal. V tem primeru ga vzame po kosilu. Ampak nikdar ga ne vzamete zjutraj na prazen želodec, ker noter je precej cinka. Cink na prazen želodec pa lahko povzroči bruhanje. Ne vam povem, da so to moje hčerke izkoriščale v osnovni šoli. To so mi pol povedale, ko so bile žive. So rekle, veš, mami, meni, če ni bilo zajeto šolo, pa sem zjutraj vzela
pač formulo 4, ki ima tudi ta olja noter, pa cinka, ne? In rekla, pa sem šla bruhat in sem dejansko bruhala, pa ni šla v šolo. Tako da, A bi zameril otroku? Pač ne, ne zameriš, pač se so vse naredile šolo. Pač. Ampak dejansko tudi meni se je zgodilo, da sem na prazen želodec vzela te vitamine, vam povem, da sem bruhala. Ni bilo prijetno. No, pojmo zdaj mečkam na hrano. Se pravi, rastni hormon nas preoblikuje, pomlajuje med spanjem. Se pravi, stimulira rast vseh tkiv in kar se tvori po 2 urah trdnega spanja, vpliva na to, da se povečuje število celic, deluje na to, da se povečujejo hormoni, nas pomlajuje, porablja maščobo za obnovo, v glavnem znižuje krvni sladkor. Sploh tisti, ki imajo težave s sladkorno boleznijo, povečuje proizvajanje veznega tkiva, kdo ima težave s sklepi, kakršnekoli težave z gibanjem, dejansko se mora vprašati, kako spodbuditi rastni hormon. No, jaz zdaj dejansko pomislim na vse tiste, ki imajo sladkorno bolezen. Kje delajo ti ljudje največjo težavo? Vam povem? Zvečer se pošteno najejo. In ta pošteno se najejo. To vsebuje tudi ali testenine, ali kruh, ali kakšno pivo, ali pa kaj takega. In se zleknejo pred televizijo, po možnosti še mečken čokoladke za povrh, pa so tam. To je točen recept, kako pospešiti staranje, bolezen, sladkorno bolezen. Rastni hormon spodbuja rast hrustanca, se pravi nekdo, ki je zariban, ki se mu tanjša hrustanec, se mora vprašati, aha, rastni hormon moram spodbudati, pa se mi bo hrustanec povečal. Dobro, tako vpliva na spanje, znižuje nivo krvnega sladkorja, pomaga proti stresu in rastni hormon hkrati, da deluje proti stresu, aktivira hormon DHEA, ki je hormon za obnovo in se tvori v nadledvičnih žlezah. Potem deluje na ščitnični hormon, razgrajuje telesno, nadgrajuje telesno maso, se pravi mišice, razgrajuje maščobo in pozitivno vpliva na debelino kože. Se pravi, ženske, ki imajo tanko kožo, ki pravijo, oj, se tako stara, meni se kapilare vidijo. Ah, halo, dama, rastni hormon si blokirala. Ne? Se pravi, zdaj, če mi razumemo, rastni hormon, pojmo nazaj na tole, se tvori v hipofizi. Hipofiza sem pa prej rekla, da je komandant. Se pravi, če mi nahranimo hipofizo, nahranimo vse hormone. In da vam še nekaj povem, če mi nahranimo hipofizo, tudi v meni, ko se jajčniki izklapljajo in to vlogo progesterona in estrogena prevzemajo nadledvične žleze, dejansko s tem, ko nahranimo mi hipofizo, se ta proces zgodi čisto brez problema in ne nastaja, kako rečejo, menopavzni obroči ne nastajajo, se dobro počutite, imate ogromno energije in ni da rečete, jo, jaz sem omenil, veš, koliko imam tanko kožo, koliko imam, ne vem, tisoč in eno težavo, nahrani hipofizo. In s tem nahrani rastni hormon, in ko nahraniš rastni hormon, spraviš vse ostalo v ravnovesje. Ne vam zdaj le pač na hitro povem, kaj je treba vzeti. Shake, pa Provitality Plus. Točno to, kar je v kompletu za hujšanje, pomaga za to hormonsko ravnovesje. Ampak bom zdaj naprej razložila, da vam bo bolj enostavno razumeti. Se pravi, rastni hormon, da izdelamo, potrebujemo beljakovine, se pravi te ključne aminokisline, ki sem že rekla. Arginin, lizin, triptofan, glutamin, tirozin, lizina, ne? In poleg tega potrebujemo B3, B6, pa C vitamin, kalij, cink, magnezij, kalcij. Pojdimo zdaj pogledati, katera hrana vsebuje vse to. Se pravi, v svojo prehrano vključite domača jajca. Zakaj govorimo o domačih jajcih? Zato, ker pač veš, kaj je, da so domača. To je prva zadeva.
Vam povem, da domača jajca od srečnih putk, to je drug okus. Jaz dejansko kupljenih jajc skoraj ne uživam, medtem ko domača jajca, jaz se po njih počutam super, božansko, pač res dobro. Vključite v svojo prehrano pršut, gozdne sadeže, se pravi jagode, borovnice, ribez, maline. In seveda, ker zdaj le tega ni v naravi, kupite zmrznjene borovnice, zmrznjene maline in jih potem samo utajate čez noč in jih lahko date ali v smuti ali jih date, zmešate s skuto in z jogurtom, nastane taka sadna skutka. Lahko to pojeste za malco in je to krasna, krasna zadeva. Potem špinača, korenček, grah, avokado, rž in ovs, ribe, potem pa orehe, vključite v prehrano orehe, pistacije, mandlje, arašide. In zdaj mogoče ima nekdo pomislek pri recimo oreščkih, a pa ni, da arašidi redijo. Ne. Kaj pa arašidovo maslo? Ne, ne redi. To lahko jeste zvečer, ampak ne na kruh. Pač stebla zelene recimo lahko narežete in s to zeleno jeste arašidovo maslo. Je ful dobrega okusa. In predvsem mlečni izdelki, kot so sirupka, skuta, jogurt, lahko tudi mocarelo jeste in vključite v svojo prehrano gobe. Boste videli, kaj se bo zgodilo z vašim dobrim počutjem. Pač to je nekaj neverjetnega, ko boste dejansko začeli to hrano, teh 10 živil vključevati v svojo dnevno prehrano, boste videli, kako se boste začeli dobro počutiti. Pač enostavno nivo energije gre navzgor. Zdaj pa pojmo majčkene jedilnike pogledati. Ti jedilniki so objavljeni v knjigi Ko imajo hormoni žur. Se pravi, večer je za izdelavo rastnega hormona, ker za moje pojme je najbolj pomembni obrok dneva dejansko večerja. Se pravi, lahko pojeste jajce, eno pest pistacij, en velik korenček in čez popijete jogurt. Ali pa si naredite kombinacijo skuta pa avokado, zmešate skupaj, date sol, potem pa zraven pojeste pest recimo namočenih mandljev. Zakaj namočenih? Zato, ker imajo noter fitinsko kislino, pač to je ena kislina, ki preprečuje, da bi recimo mandlji ali pa orehi ali pa drugi oreški kalili. In šele, ko jih mi namočimo, se ta fitinska kislina izloči stran in dejansko, če pa mi to pojemo nenamočene mandlje, pa ta fitinska kislina izplavlja iz našega telesa žveplo, ki ga pa nujno potrebujemo za razstrupljanje. Se pravi, zdaj recimo zraven takele večerje, zdaj ta trenutek ni jagod, ampak ta trenutek lahko popijete zraven, ne vem, eno limonado, zaradi tega, ker je pač C vitamin potreben. Če si spečete pa zvečer, ajde, v beljakovinski kruh je pa zdaj to super, ker ajde, vemo, da ima nizek glikemični indeks, zraven je jogurt. Če naredite beljakovinski ajdov kruh, pa si zraven recimo naredite namaz iz skute in avokada, ali pa lahko si naredite recimo namaz iz, recimo, a je bakalar, se reče bakalar, a ne? Ta namaz iz surovih rib je bakalar. Recimo na ajdov kruh date, namažete bakalar. To je dobro, to ni nekaj, kar je tako, ni za jest. No, sploh za tiste, ki imamo radi pač ribe. Ker kaj boste naredili s tem, ko boste jedli recimo bakalar za večerjo, ne? Vam povem, da to je nekaj, kar je ima noter tudi omega-3. Ali pa sem dala v to ta drugo knjigo, Ko ima življenje žur, sem dala recept, skuhate si ribo na lešo. To je v bistvu ribja juha. Ampak vam povem, to je dobro. To je nekaj, kar ni v naši tradicionalni kuhinji, mar biti na Primorskem, a ne sploh na Gorenjskem, kakšna kuhana riba. Ampak vam povem, to je tok dober in je juha dobra,
Hitro je pripravljeno in dejansko je užitna zadeva. In če to zvečer, recimo tako ribjo juho si skuhate, vam povem, da vaš rastni hormon vam bo hvaležen. Zraven lahko tudi brez problema ajdov kruh, recimo, jemo. Pač pomembne so kombinacije, pomembno je, da sladkor ostaja v ravnovesju, in predvsem, da zvečer naše telo dobi te ključne sestavine za izdelati hormone. No, zdaj pa pojmo mečkar naprej. Se pravi, en hormon, ki se tudi po 2 urah trdnega spanja proizvaja, je hormon DHEA. Se pravi, to sta dva ključna hormona za obnovo, s tem, da hormon DHEA se pa ne tvori v možganih, ampak se tvori v nadledvičnih žlezah. Se pravi, nekdo, ki se samo redi, ki je kot vzhajan kruh, ta trebušna maščoba se mu povečuje, ali pa rečejo menopavzna maščoba, kaj pomeni, da njegovo telo ne zmore proizvajati hormona DHEA, tudi rastnega hormona ne proizvaja, da se razumemo. Se pravi, zvečer je treba v telo vnesti omega-3, aminokisline, se pravi, včeraj sem govorila, C-vitamin pa B-vitamin. Se pravi, najbolj preprost. Zdrava večerja pa je ena vrečkica Provitality Plus. In dobiš omega-3, C-vitamin, B-vitamine, še prebavne encime, da se hrana dobro prebav. Dejansko dobiš točno to, kar potrebuješ, da potem telo lahko čez noč dela in opravlja svojo funkcijo. No, zdaj pa kje pa blokada? Blokada je pa dejansko na tem, ker stres in mnogi ljudje tudi, mislim, hvala Bogu, vi gledate zdaj le tole, ne pa poročila ali pa neko stresno zadevo. Zadnjič je en gospod rekel, v tem turbulentnem času, se nekaj bi mogla gledati poročila, je res turbulenten čas, a jaz res nič ne vem. Pač res nič ne vem. Ampak včasih je lažje živeti, če si gluha žaba, veste. Enostavno, vse poznate to zgodbo, ne? Žabe so imele tekmovanje. In šlo se je za to, katera bo priplezala na vrh droga. In tam so bile druge žabe, ki so govorile, jo, to je nemogoče, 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 pa žaba, da bo plezala na drog, pa ne. In te žabe, ki so tako tekmovale, so začele čist navdušeno, tekmujejo. In pade prva dol, druga, tretja, vse popadejo dol. In kljub temu, da so vsi govorili, to je nemogoče, ena žaba spleza na vrh. In kaj se je na koncu izkazalo? Da tista žaba, ki je splezala na vrh, je bila gluha žaba. Ni slišala, da je nemogoče. In ker ni slišala, da je nemogoče, je pač splezala na vrh. Tako da včasih v tem turbulentnem času mogoče se splača biti gluha žaba. Ker glejte, kdor pogleda ta zadnja poročila ob 10:30, pač on sigurno ni gluha žaba. Ves stres iz celega sveta, vse negativo, kar je možno, dobi zapakirano v pol ure ali pa ne vem, koliko časa so tista poročila in vse to nese s sabo v poslo. Kako bo tak človek poskrbel, da bo njegov stresni hormon kortizol čim nižji, da se lahko začne proizvajati spalni hormon, hormon sreče, pa rastni hormon, pa hormon DHEA. Pač namesto, da bi dejansko, lejte, če si v paru, namesto, da bi, ni važno, tukaj ne govorimo o letih, če ste, pač se mal posrkljata z ženo, a ni bolj pametno. Tukaj zdaj ne govorim o tem, da moraš imeti 20 let, da se lahko crkljaš. Tudi če imaš 75 let, si še vedno lahko ljubeč. Gre se za to, da proizvajaš čim več dobrih hormončkov v svojem telesu, čim več teh endorfinov, to so sporočila zadovoljstva in tako naprej. Pač se ne rabimo veliko ljudi, a ne, za ta občutek zadovoljstva. No, zdaj pa gremo naprej na dva ključna hormona, to sem pa prej na začetku rekla. Se pravi, mi imamo dva hormona, ki morata biti nekako v ravnovesju in plešeta ples. Zdaj, da razumemo. Pri nas imamo v telesu različne hormone, ki plešejo ples med sabo. Recimo dva taka hormona, ki plešeta med sabo ples, je hormon DHEA, ki se proizvaja čez noč, narašča, zjutraj začne upadati, pa se proizvaja stresni hormon, ki nas dela žive,
in poveča se, in potem popoldne upada, in spet dahe. Se pravi, tedva med sabo plešeta ples. In je to super, ker smo živi. No, tukaj sta pa zdaj dva hormona, ki dejansko sta tudi potrebna, da nekako plešeta ples, oziroma hormon grelin, ta nas redi. Če ga imamo preveč, v enem obroku pojemo tudi do 30% več hrane. Kar pomislite, ješ, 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 možgani ti že govorijo, hej, količinsko le, dosti pojedla, dosti pojedu, pa se ne moreš ustaviti. In ta hormon povečuje apetit, sporoča dejansko možganom, kdaj morajo nehati jesti, kdaj smo siti, da nehamo jesti. Deluje na to, koliko se sprošča inzulina, pač v trebušni slinavki. Deluje tudi na srce, na krvni tlak. Če ga imamo preveč tega hormona, imamo željo po sladkem, kakšna tortica, pa kakšna čokolada. To pomeni, če ste vsak večer imate to željo po čokoladi, to pomeni, da imate tega hormona grelina preveč. Se pravi, komu se pospešeno sprošča, se pravi, prva zadeva je, kdor ne spi, komu manjka spanje. Drugo, kdor izpušča obroke in mi bi dejansko mogli jesti na 2 uri pa pol do 3 ure, in če jemo hrano, ki ima zelo visok glikemični indeks, o tem smo pa zadnjič govorili. To pomeni, da dejansko moramo razumeti, da pod prvo rabimo spanje, da tale hormon spravimo čim bolj v ravnovesje. No, zdaj imamo pa tukaj en drug hormon, ta je pa leptin. V glavnem, ta leptin pa dejansko lahko spodbudimo s tem, da dodamo omega-3, samo s tem, ko dodamo omega-3, hormon leptin se poveča, se pravi, se zmanjša lakota, tiste požrešnost. Potem naprej, hormon leptin lahko spodbudimo z rednim zajtrkom. Govorim vedno o večerji. Večerja je pomembna, najbolj pomemben obrok dneva. Ampak, kdor izpušča zajtrk, kaj se zgodi? Dejansko mu podivja nasprotni hormon grelin. In se izklopi leptin. Zato je tako pomembno jesti zajtrk z nizkim glikemičnim indeksom. Pojdimo nazaj na ajdov kruh. Si spečete beljakovinski ajdov kruh, si ucorete 2 jajčka, recimo zjutraj, in če vidite, da imate težave s temi hormoni, zjutraj, ko vstanete, popijete eno tabletko fibra. Nas nimamo v predstavitvi fibra posebej, da vam bi pokazala, ampak v glavnem eno to tabletko fibra zjutraj na tešče popijete, potem pojeste zajtrk in vam povem, da bo sladkor ostal v ravnovesju. Naj vam nekaj povem. V knjigah, recimo Spimo in hujšajmo, pa v knjigi Montinjakova dieta piše, da zjutraj načeloma lahko jemo žemljice, jemo ogljikove hidrate, jemo, ne vem, v Italiji krosante, a veste, to so tisti zaviti kifolčki. Jaz sem to probala. In kaj se zgodi? Jaz zjutraj začnem s tem, kar se priporoča v teh knjigah. Meni je to nabil sladkor gor, jaz sem padla pod prvo dol, jaz bi lahko šla spet spat in sem bila cel dan brez energije in cel dan bi jedla nekaj nezdravega in isto občutek, čokolado, nekaj tega, nekaj tega. To pomeni, da sem hormone zmedla z napačnim zajtrkom. Potem, kdor ima več manjših obrokov, zato govorim o tem, treba jesti na 2 uri pa pol do 3 ure. Telo potrebuje nekaj, kar ostaja sladkor v ravnovesju. Potem, kdor ima dovolj beljakovin v prehrani, zato ves čas govorim, kje so tukaj beljakovine? In če ne veš, kje so beljakovine v tvojem obroku, čist popij navaden jogurt. In seveda, kdor dovolj spi. No, zdaj pa poglejmo, zakaj je ta hormon tako zelo pomemben. Vpliva na termogenezo. Kaj pa zdaj to za ena čudna zadeva? Kaj je termogeneza? Termogeneza je v osnovi proces v celici, ko se poveča izgorevanje. Kako naj vam po domač povem? To je tako, kot v svoj avto, ko naliješ dodatek za boljši pospešek.
ne vem, kako naj vam drugače povem. To je hormon leptin, to je ta termogeneza. Moja Karla spet leze v kruh. Neverjetno. Čakaj, da vam jo pokažem. Karelček. No, pomočnica je prišla pokazati. Se pravi, deluje na srčni utrip. Hormon leptin zmanjšuje lakoto, željo po sladkem. Potem telo, ki ima dovolj leptina, je odporno na stres. Poveča se kurjenje maščob, seveda, ker se poveča ta termogeneza, zmanjša se shranjevanje maščob, ker hkrati deluje tudi na hormon inzulin. Hormon inzulin je pa hormon lakote, a ne? To je ta nivo krvnega sladkorja, ostaja v ravnovesju, pomeni, da se dejansko inzulin ne sprošča tako. Se pravi, zdaj, če povzamemo vse skupaj, ne? Se pravi, pomembna sta dva hormona. En je rastni hormon, da razumemo, kako ga spodbudimo, drugi pa leptin. In oba dva hormona, kot vidite, jih spodbudimo tako rastnega kot leptin z omega-3, zato je tako pomembno, na dan potrebujemo 1000 mg omega-3. In omega-3 je tudi proti vnetjem, za prožnost sklepov, za prirast hrustanca, za prirast mišične mase, za prirast kostne mase. In na splošno za hormone. Aerobna vadba, tukaj govorimo o tem, da ne da presteraš svoje telo, ampak hodiš, gibaš. Ne vem, sploh po obroku. Ne? Zakaj ženske dalj živimo? Vam povem nekaj. Zakaj? Zato, ker po obroku pomivamo posodo. In zdaj mogoče boste moški oporekali, boste rekli, ne, dokazan je. Če po obroku se gibaš, se ti poveča hormonsko stanje. In na splošno ženske zato, da živimo, ker po obroku se ne zvalimo na kavč, ampak pomijemo posodo. Po moje, zdaj tisti, ki veste to, se boste doma prepira, kdo bo pomil posodo. Dejansko tako deluje. No in zdaj, če pogledamo naprej, se pravi, te dva hormona, se pravi, rastni hormon, pa leptin, ki sta res pomembna. Omega rabim. Za rastni hormon rabim večerjo, za leptin rabim zajtrk. Ok, to je zdaj v redu. Za rastni hormon, če imam ta pravo večerjo, bom spala. Se pravi, če bom spala, se mi bo tvoril leptin. A vidite? Daram. Kako v osnovi preprosto? Pač, kako v osnovi preprosto, ko razumeš? In naslednja zadeva, ko razumeš, da tvoje telo potrebuje omego, a ne, da samo pozitivno razmišljanje ne bo pomagalo. Ti rabiš fizično omega-3 maščobno kislino. Drugač telo pač ne funkcionira. Ker hormoni so topni v maščobi, možgani so ena velika maščoba in kdor želi se znebiti telesne maščobe, klin se s klinom zbija, se pravi. Špeh se topi z dobro maščobo. Jaz upam, da sem bila dovolj jasna glede tega. No, zdaj pa dajmo pogledati naprej. Zdaj pa še ena ključna zadeva pri tem hormonskem balansu v našem telesu je pa to, da razumemo. Kdor ima pomanjkanje beljakovin, je neprestano lačen. Zato pač nekdo, ki je dame, ne, tam, ker rečejo, jaz sem pa duhovna, veš, pa meditiram. Zdaj pa jaz ne jem nič mesake. Pač jaz se samo nasmejem, sej. Me ni vprašala za nasvet, ne sej. To bom solila pamet nekomu, ker me ni vprašal. Ne delam tega. Ampak vem, da ker nima dovolj beljakovin, taka dama bo prvo dobila suho kožo, drugo tanko kožo, povesta se bo, postarala se bo in slej ko prej bo začela razmišljati, da bi bilo pametno začeti uživati beljakovine. In tako da to dejansko naše telo potrebuje, ne? Zdaj pa da vidim, moram malo preveriti, če imamo kakšno vprašanje. No in zdaj pa, če imamo pa putiko, ne? Zdaj pa sploh pri putiki, pa rečejo, čim manj mesa, meso povzroča vnetje. Ni res. Meso ne povzroča vnetje, povzroča pomanjkanje, zdaj bomo prišli na antioksidante, ker imaš pomanjkanje dobrih maščob
In pomankanje antioksidantov. Ni problem meso. Nekaj pa rečejo ljudje, ja, veš, jaz sem nehal jesti meso, zato ker imam putiko. Ne, povečaj. Povečaj antioksidante. Ali pa recimo nekdo, ki ima pritisk, reče, nič soli. Ne. Ker tak človek mora razumeti, da pritisk nastane zaradi nesorazmerja med natrijem in kalijem. Povečaj kalij, da pride do ravnovesja in uravnal se ti bo pritisk. No, zdaj pa poglejmo, kje dobiš kalij. Zelena, peteršilj, regrat, zeleni sokovi, zeleni smutiji. In kalij drugače se nahaja, to je edino prehransko dopolnilo pri nas. In imam stranke, ki so imele težave s pomankanjem kalija, dejansko, ko sem jim dala šejk, dejansko na podlagi šejka, ker je noter tudi kalij, se je stanje kalija v krvi uravnalo na normalno. Tako da v glavnem, v tem primeru, kdor ima putiko, bomo zdaj le pogledali naprej antioksidante. Treba je dodati za putiko omega-3. Dobro je šejk dodati, ne? In zdaj je tukaj še visokokrvni pritisk, je česnove tabletke. Je treba dati, zaradi tega, ker česen sam po sebi niža pritisk, tudi reči kri, tudi omega-3 mečken reči kri, pa niža pritisk. In zdaj pozor za vse tiste, ki imajo že tablete. Dejansko, kdor ima že tablete, ne sme pretiravati z omega-3 pa s česnom, a ne za redčenje krvi. Tako da v tem primeru lahko vzame samo recimo 1 do 2 kapsul, ne po 3, ne velikih količin, zato ker ima že zdravila za redčenje krvi. Se pravi, kdor ima putiko pa pritisk, jaz mu bi dala shake, pa bi pa poleg tega dodala česen pa omega, pa še en antioksidant, zdaj C vitamin ali pa E vitamin. Zdaj, Silva komentira, da je tisto, da bi se zvečer, mislim, po kosilu mogla kregati, kdo bo pomival posodo, je dejansko problem pomivalni stroj. Ampak dejansko velja to, da nekdo gre obesiti perilo, gre oprat cunje, dat prat in tako naprej. Dejansko po obroku bi mogel mečkan migati in to vpliva na daljše življenje. No, zdaj pa pojmo na te antioksidante, ne? Ker se pravi, eno stvar razumemo, ramo beljakovine, ramo zdrave obroke, ampak kje se zatakne pri ljudeh? Takrat, ko imajo ljudje, čakajte, moram pogledati, kaj sem tukaj, le aminokisline, o tem bomo več drugič, ampak zdaj takole, hormonska zmeda, bom šla takoj na antioksidante in vam bi rada pokazala znaki pomankanja E-vitamina. Zakaj v tem primeru zdaj govorimo o E-vitaminu, ne pa toliko C-vitaminu, glede na to, da če gledamo, a ne, C-vitamin je potreben za rastni hormon, za vse ostale hormone, ampak po drugi strani so hormoni topni v maščobi. Zdaj, če gledamo recimo tudi visok pritisk pa putika, a bi bil E-vitamin primeran? Ja, zato ker, poglejte, vnetja, a ne, in antioksidanti, se pravi, E-vitamin je antioksidant topen v maščobi. In kako vemo, da imaš pomankanje E-vitamina? Se pravi, slabovidnost, ovela koža, utrujenost, zmanjšana storilnost, kot na splošno, kot ugasne na avto, vnetja prebavil, neplodnost, slabo celjenje ran, srčna obolenja, starostne pege pri ženskah, ki imajo starostne pege povsod, povečana oksidacija maščob, treba je dodati E-vitamin. Razdražljivost, raztresenost in E-vitamin manjka tudi parom, ki imajo težave z neplodnostjo, se pravi, sploh moškim, ki imajo težave z gibljivostjo ali pa živostjo spermijev. Tako da v bistvu v tem primeru, a ne, zdaj, če pogledamo, kje dobimo E-vitamin, spet smo pri špinači, pri olivah, mandljih, tudi bučno olje, pa olivno olje, pa potem so tukaj pinjole, se pravi, oreščki iz ceder, potem vsa temnolistnata zelenjava, avokado. Ampak včasih imamo vseeno premalo E-vitamina in zdaj, če gledamo, E-vitamin lahko dodamo kot prehransko dopolnilo in jemljemo tako. Zdaj pa pojmo na tole putiko.
Za putiko vzame omega-3, pomaga česen in vzame še E-vitamin. Tudi za pritisk E-vitamin. Se pravi, E-vitamin povečuje prekrvavitev, širi, krepi žile, sploh kdor ima kapilare popokane, deluje na prožnost tkiv, se pravi tudi na čvrstost, moč žil, kože, srca, izboljšuje koncentracijo, pomaga pri pljučih, bronhitisu, astmi, se pravi ti pljučne mašičke prekrvavi, pomaga pri ženskah, ki imajo težave z menstruacijo, v meni, na splošno oblivi v meni, dve zvečer z omega-3, neverjetni rezultati. E-vitamin je ključen za meno, ker hormoni so topni v maščobi, a ne? Na splošno deluje na lepo kožo, sploh če kapsulo damo čez pol, namažemo skupaj z aloe vera gel, zmešamo, damo na obraz kot masko, to deluje proti mozoljem, deluje na lepo kožo, tudi pri damah, ki imajo suho, suho kožo, pa tanko. Vpliva na moško spolno moč, pomaga pri ženski in moški plodnosti, redni uporabi, se pravi, nohti so bolj čvrsti, lase, koža bolj bleščeči in nasplošno proti bolečinam v mišicah, sploh muskelfiber. Se pravi, po naporni vadbi vzameš še vitamin, dovaja kisik in ti vpliva na to, da se boš prekrvavijo tkiva. V glavnem, zdaj, če gledamo, ne, naše telo ves čas pač nekaj komunicira z nami in zdaj, kdo ima težave, ne sprašuje. Ker jaz ne morem vedeti, kakšno pomanjkanje ima nekdo. Dejansko potrebujemo. Se pravi, v tem primeru, kdo ima recimo putiko, pa pritisk. Provitality česen. V osnovi lahko probaš. Provitality česen, pa se vidi. Če se stanje izboljša, začne izboljšati, če po parih, po 10 dneh je to. Drugač pa zraven dodaš pa še omega, pa še je vitamin D, mečkan večja doza. Zdaj pa poglejmo, glih a ne, prej sem govorila o hormonih, kako pomembni so, da potrebujemo B3, pa B2, pa B6 vitamin, da se tvorijo hormoni. Preden vam tole razložim, vam bi rada razložila še, zakaj pride do hormonske zmede oziroma kaj se dogaja v našem telesu, sploh pri ljudeh, ki so cepljeni. Dejansko telo, kdor se cepi, tukaj govorimo tudi o cepivih, vsa cepiva, tudi otroška cepiva. Kaj se zgodi? Cepiva vsebujejo ogromno količino težkih kovin. In težke kovine dejansko zmedejo hormonsko stanje našega telesa in tak človek, ki se je cepil, rabi večjo količino adaptogenov. Spet ena čudna beseda. V glavnem, adaptogeni to so snovi, ki popravljajo stanje telesa. Se pravi, to so vitamini, minerali, ključne maščobe, ključna hranila, ki dejansko delujejo na razstrupljanje telesa, deluje na hormonsko ravnovesje, in v glavnem na splošno spravljajo telo v ravnovesje. Se pravi, vse tisto, kar recimo tukaj imam za ženske napisane, tabletke v bliži, razni vsa mirena za ženske. Glejte, vam povem, tudi moja izkušnja. Jaz sem imela 2 leti mireno, same težave z vnetjem in sem prosila ginekologinjo, da pač to da ven in pač to je zdaj moje laično mnenje. Vsi vemo, da zdravniki so plačani, ne, da čim več tega prodajo. To vsi vemo, ne, da zdravniki hodijo na zanimiva eksotična potovanja, ker gre se za to, čim več tega prodati. Ko sem po 2 letih rekla, pa če jaz se tega ne grem več ven. In ko je ven vzela Mireno iz maternice, kaj mi ona reče? Ja, pa kaj ste pa mislila? Se to je normalno, če vas tako zmede, da nimate več menstruacije. Čakaj, kaj si mi pa govorila prej? A? Kdo je odgovoren za svoje zdravje? Če ne, vi sami. Nihče drug. Vi sami ste odgovorni.
Se pravi, spet, da mi hormonsko zmedo, ki smo jo povzročili, mogoče s cepivi, mogoče s preobremenjenostjo telesa zaradi, ne vem, kontracepcije, kaj v tem primeru telo potrebuje. Omega-3 potrebuje vitamin A, C, E, B2, B3, B6, magnezij, cink, baker in selen. In dejansko tukaj, če nekdo vzame Provitality Plus, je to to. Je to to. Ni treba razmišljati, aha, rabim kuhan korenček, rabim, kje že dobim B2, a ja moram pojesti 3 jajca na dan, a špinačo moram jesti, pa še mandlje moram jesti. Pač je zdravo, ampak zraven vzameš Provitality Plus, ker dobiš noter in magnezij, in cink, in baker, in selen, in vse tisto, kar potrebuješ. Zdaj pa kaj se pa zgodi? In to vemo že vsi, da dejansko so dokazano se povečala tako porast raka, porast neplodnosti, mrtvorojeni otroci pri ljudeh, ki so se cepali. Zadnjič mi je ena gospa razlagala, da so priporočila, da moški, ki so bili, zdaj na pamet govorim, cepljeni, da jim odsvetujejo imeti spolne odnose, zaradi tega, ker se je pojavljajo, mislim, da v Nemčiji, da so prišli do zaključka, da se rojevajo mrtvorojeni otroci bolj pogosto pri parih, ali so umrli v prvem mesecu življenja, pri cepljenih parih. To so dejstva, lejte, zdaj tako, a ne, odcepiti se ne moreš, lahko pa poskrbiš za to, da pač daš noter adaptogene, da ti poberejo strupe ven. To je pomembno, ne? No, zdaj pa pojmo pogledati, če mečkam tale B vitamina, ne? Se pravi, za omega sem vam že povedala. Zdaj pa poglejmo tole, ne? B2. Ključen je za delovanje encimov za razstrupljanje na celični ravni, na DNK. Potem naprej. Če pogledamo vitamin B3, blokira nastanek prostih maščobnih kislin in spodbuja zdravo raven dobrega holesterola. Vitamin B6 je kofaktor encimov s pomembno vlogo pri zaščiti jetrnih celic. Zdaj pa kaj se pa v jetrih tako čarobnega dogaja? V jetrih pa gre vsa presnova, to je kemična tovarna našega telesa in se dejansko maščobne kisline se potem po krvi grejo do možganov. In če imamo zadostno količino B vitamina, se naredi v krog ovoj, da ta maščoba pride res v možgane, da se ne nalepi na žile. Zato mi ramo, pa ne samo zato, B6 je za presnovo beljakovin, je za razstrupljanje, je za toliko pomembnih ključnih zadev v našem telesu. No in zdaj, če gremo pogledati prav za vitamin B3, se pravi, komur ga manjka, je utrujen, ima oslabele mišice, ima spremembe na koži, zadah iz ust, razjede v ustih in na ustnicah, glavobolema, migrenema, ne spi, občutek potrtosti, raztresenost, možganska megla, razdraženost, temačne misli, mislite, celo misli na samomor, preobčutljivost, dlesni, povišane vrednosti slabega holesterola, trigliceridi se povišajo, prebavne motnje, driska, slabost, utrujenost in na splošno rdeča hrapava koža. Zdaj sem dobila glih pred kratkim eno vprašanje, kaj pomaga v primeru, da ima nekdo čez zimo zelo luskasto kožo. Formula 4 pa omega-3 vzem. Ključno, vam povem en primer ene moje stranke. En gospod, ne smem govoriti o imenih. Prišel k meni. Tako. Veste, sem že vse probal na tem svetu. Veste, se neka gospod, mene ne boli, če imate spokane roke. No, bom pa probal. Pa me pokliče, ko je res pomagal, pa prav. A veste, tole vaše pa res deluje. Sem mogel kar mal nazaj stop, da sem vam to povedal. Tako. Ja, in redno naroča zaradi tega, ker dejansko vidi, kako mu to pomaga.
Zdaj pa kaj vzamemo, recimo, kaj priporočiti ženski, ki ima mireno, ne? Kaj bi ženska, ki ima mireno, mogla uživati? Ženska, ki ima mireno, ne jo da ven. To je prva zadeva. Ženska, ki ima mireno, ne prebere Billingsovo metodo plodnosti, to je knjiga, in naj se nauči naravne plodnosti, kako njeno telo samo uravnava plodnost. In naslednja stvar, naj spravi strupe iz telesa, naj vzame, se pravi, vse Provitality Plus, ker mirena zmede celo hormonsko sliko. Pač mirena je za moje pojme najslabša oblika strupa, ki ga lahko ženska unese v svoje telo. Jaz v tem primeru, če bi imela mireno, bi vzela zraven še beta-guard in še kalcij pa magnezij. Ker dejansko jaz po tistem, ko sem dala ven mireno, sem imela tako zakisano telo, da sem dejansko, pač imela sem kandidiazo in točno vem danes od česa. Pač en dejavnik je bil siguran mirena. Tako da jaz jo odsvetujem vsaki ženski. Beta-guard, Provitality Plus, pa kalcij pa magnezij. To troje. Pa mireno ven. Pač vsaka druga kontracepcija je boljša, obstaja naravna kontracepcija, Billingsova metoda plodnosti. Mogoče bom eno predavanje naredila o tem, ker to je res, pač to je osnovno znanje, ki ga bi morala imeti vsaka ženska, poznati svoj menstrualni cikel, kdaj je plodna in kdaj ni plodna. In ja, če pa v božjem načrtu, da dobiš otroka, pa vemo, da lahko ženska zanosi tudi z obročkom, pa tudi s kontracepcijo. Tako da ja, zdaj, če pogledamo vse skupaj, a ne, naše telo je ena velika, velik skupek celic, ki dejansko potrebuje harmonijo. Od dovolj vode, počitka, pozitivnega razmišljanja, dovolj gibanja, zdravo hrano. In takrat, ko nam ne uspe s hrano pač vnesti določene zadeve, jaz vam res priporočam prehransko piramido, pokrijte, vzemite Provitality Plus, mogoče se še shake zraven, če imate slabo prebavo, še Acidophilus. In kdor pravi, da je to drago, naj se včlani podjetje NeoLife in dobi takoj 25% popust. In je to to. In zdaj, kako pač se včlaniti, pač obrnite se name ali pa na tistega, ki vam je tale posnetek posredoval in boste dobili točne odgovore. Ampak dejstvo je, da, a ne, jaz sem pa še v četrtkih, imam pa še šolanja za mojo skupino, prav za tiste, ki so včlanjeni, je taka lepa energija in to skupino bom pa pol tudi še učila tega. Veste, kaj je moj cilj? Moj cilj je, da eno je, da imam zadovoljne stranke, ampak drug tak večje, kot ena misija je, da vzgojim, naučim novodobne zdravitelje. To. In a veste zakaj? Zato, ker verjamem, da v bodočnosti bo dejansko to znanje o hrani, o vitaminih, da ta čas šele prihaja. Ta, a ne, naj bo zdravje, hrana tvoje zdravilo. In to je tisto, kar jaz želim ljudi naučiti, in sploh svojo skupino, da razumejo, kako s hrano, kako ne gre s hrano, s koncentrati, ki so vitamini, da dejansko pomagajo tudi ljudem okrog sebe do boljšega zdravja. Ker dejstvo je, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Zdaj, v tem primeru pri zdravju in zdravnik ti bo pomagal. Ne, se vemo, da so zdravniki mali bogovi tukaj na zemlji, a ne, ne? No, in zdaj še Simona sprašuje za Provitality Plus za psihično počutje omega formulo zraven. Ja. Za psihično počutje je ključnega pomena dovolj omege, se pravi, omega 3 mora biti 7000 miligramov, vzameš Provitality Plus, pa zraven še dve kapsuli omege 3, da je 1000 miligramov. Formulo 4 lahko zraven še vzameš, a veš, še po kosilu, odvisno od oblike, veste, koliko je pač obremenjena.
pač psihično počutje, pa mogoče tole aminokislino triptofan, še kakšen shake. Predvsem za stabilno psihično počutje je treba poskrbeti, da spiš. No in zdaj, če gremo na začetek zgodbe, ko smo govorili o spanju pa melatoninu, se pravi, je pomembna večerja, pomembno, kaj ješ zvečer, da nahraniš beljakovina, pa zelenjava, pa zvečer vzameš omega-3, lahko E-vitamin ali pa C-vitamin, zaradi tega, da tvoje telo čim bolj počije in to je ključnega pomena potem tudi za psihično stanje, za procese v možganih, za razstrupljanje in za vse ostalo. Tako da ja, Provitality, omega, fajn je še. Pač Simona, jaz bi mogoče prej Provitality omega, pa bi pa šla še na kalcij pa magnezij. Zato, ker moramo razumeti, da kalcij veže nase kisline, da se razstruplja telo. Tako, jaz bi verjetno še prej. Tako da, odvisno pa od tega, koliko je obremenjeno telo. A ne? Tako da ja, to je to. Dve besede še o podjetju Neolife. Podjetje Neolife je v svetu od 58. leta. Jaz sem pri tem podjetju že od februarja 1993. leta. Joj, 32 let bo že. V glavnem in sem res zadovoljna, da sem imela priliko spoznati podjetje, ki je res dobro, ki ima res naravna prehranska dopolnila. In sem hvaležna ustanovitelju Jerryju Breslinu, da to je en tak ljubeč gospod. A veste, kaj cenim? Enkrat smo imeli v Zagrebu leta nazaj eno srečanje. In recimo kot predsednik multinacionalke bi pričakoval, da bo govoril, da imamo plane, da se širimo po svetu in da ne vem kaj. Veste, kaj je on govoril? On je govoril o tem, kako je sedel v avtopralnici, in kako ga je grizla vest, ker že leta ni govoril s svojim svakom, se pravi sestrinim možem. Enostavno je prišel do zaključka, da ga pokliče in se mu opraviči za vse, kar je bilo narobe. Rekel, in sedel sem v avtopralnici in sem jokal kot dež v telefon in svak je jokal kot dež, zato ker v življenju je pomembno, da gradimo lepe odnose. O tem je govoril. Pač tako, jaz ga cenim. Jaz ga cenim, ker je to res človek z velikim srcem in predvsem to, kar je ta prva, tako, te vrednote, ki jih imamo, poštenost in iskrenost. Jaz sem tukaj pri tem podjetju, se pravi, zdaj že skoraj 32 let. Enkrat v vseh 32 letih se ni zgodil, da bi bil en od teh izdelkov, ali pa če raj dam sem, od teh izdelkov, da bi rekel, je nekaj noter, pa da se je izkazalo, da ni, pa bi rekel, pa dej no, pa dejte no. Enkrat se to ni zgodilo. Na vse izdelke imamo 100% garancijo. Če izdelek ni take kvalitete, kot more biti, ga lahko vrnemo in stranka dobi povrnen denar. Tudi pri kozmetiki. Veste, kaj se to pomeni? Vi greste v lekarno, kupite za 200 evrov kremo, če ne deluje, lahko mažete pač pete. Tukaj ne deluje, jo lahko vrnete. Dobite alergijo, jo lahko vrnete. Pač neverjetno. Res sem zadovoljna in to je tisto, kar z veseljem širim naprej, zato ker tisto, kar je res pomembno v našem življenju, je to, da pač delamo pozitivno razliko v življenju ljudi. A ne? To prvo jo pa naredite s mojim življenjem, boste videli, marsikaj se bo v vašem življenju spremenil. Tako da, odprta sem za vsa vprašanja. Če imate vprašanja, pišite, sprašujte in z veseljem bom to naslednji sem takle predavanje naredila. Pač nekaj takega, kar je zanimivo za vas, kar vas zanima, tisto, kar želite, da izveste. Tako da, hvala vam. Dobro spite. Tako da, takole zdaj tole lahko ugasnem. V glavnem, uživajte, res sem vesela. Se čuti, to je živa energija, ne? To je živa energija in ta živa energija se odraža na tem, da vse en drugače teče, kot če samo snemam video. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in lahko noč in smo na liniji naslednji torek.